Grizeš, ajde, zadnjih 100 metrov, samo držiš ta ritem do konca, ajde. Po 10 mesecih je prišel trenutek, ko je čas za nov test VO2 max in laktatnih profilov. Zdaj, vmes je minil 10 mesecev, kar pomeni, da bo zelo zanimiv, ker bomo videli moj napredek, kaj smo počeli s trenerjem 10 mesecev od trenutka, ko smo s Human Performance Centrom začeli sodelovati. Ful se veselim slišati novih številk, koliko bo plusa, mogoče bo tudi minus, ne vem. Če vas zanima, ostanite na video, da boste videli, kaj se da v bistvu zares v 10 mesecih narediti. Ena taka stvar je, da bom vzel staro kolo na tale test, ker je tudi takrat marca 2024 bil ta kolo na testu, tako da bo res dobra, prava primerjava. Stvari, kot vidite, že pripravljam, ker grem počasi tja. Upam, da bo uspešno, malo mi živčki delajo. Tako da ostanite na videu, da skupaj vidimo, a je dejansko kak napredek po 10 mesecih treninga. Aj. Hej, koliko je živčen. Ja, ne? Pomen. Točka, kjer se bo odločila njegova karijera. Tako. Ali bo nazaj v igralstvo, ali bo šel na resni kolesarje. Lega. Akcija, reakcija. Kakšni so občutki, preden stopiš na tehtnico? Ja, ne vem, po moje, ne vem. Ok. 6. Ne, pričakoval sem, da bo več po moje zaradi teh vaj za moč pa to, no, po moje, bi rekel. Ja, to je ena izmed glavnih skrbi kolesarjev. Nazadnje smo v bistvu delali 3.6. meritve telesne sestave, se pravi po Isaac protokolu. Če greva najprej na telesno maso, takrat je bilo 67,3. Danes, se pravi 7 mesecev kasneje, za 2,3 plus minus kilograma več. Zdaj na prvo žogo bi se marsikdo strašil, rekel, joj, to je ziher zaradi praznikov in tako dalje, ampak ja, v bistvu številka na tehnici, kot smo že do zdaj spoznali, nam ne pove nujno vsega. Zato smo pač preverili ponovno še kožne gube in pa obsege. Zdaj kožne gube, se pravi seštevek 8 kožnih gub, pred 7 meseci je bil 55,6 mm, danes 56,1, kar je v bistvu naznanje, da ni neke statistično značilne razlike. Tako da je nekako to hipoteza, da je šlo na račun telesne maščobe, lahko ovržemo. Je pa dejstvo, da se ti v tem času začel tudi malo več delati vadbo z bremeni, se pravi v fitnessu. Tukaj bi pa dejansko za obsegi lahko delno potrdili, da je pač po vsej verjetnosti ta nek preskok na račun mišične mase. Zdaj, da te že tako razočaram, ne pomeni, da se dobil 2 kile pa 300 na račun mišične mase, moramo pač vse imeti v misli še neko dnevno variacijo, ampak predvidevam, ja, da nek kilo, mogoče kilo pa pol, sigurno pač ja, bi lahko šla na ta račun mišice. Ob predpostavki spet, da ti nismo dejansko zmerjali mišice, ampak to samo pač na podlagi obsega. Tako da načeloma ja, nekoliko je narasla telesna masa, skrb, da je šlo to na račun telesne maščobe nekako odveč, po vsej verjetnosti je nekoliko pač narasla na račun pač mišične mase. Tako da to so današnje meritve. To pomeni, da se nisem zredil. Mogoče še ena stvar, ki lahko omenil, ki sem ti tudi že prej. Zelo moramo biti pozorni, kako si interpretiramo podatke, tudi v kontekstu, kdaj smo te pač merili. Naprimer, glede na to, da zdaj trenutno ni pik sezone, si po vsej verjetnosti tudi ne želimo imeti telesno maso na spodnjem limitu, ali pa tudi konec koncev telesno maščobo, ali pa potencialno tudi se igrati preveč z mišično maso. Tako da jaz mislim, da pač ja, ko se enkrat zastavi nek trenažni proces, potem bo sta z Janezom pač tudi določila, kakšni so neki prehranski cilji. Sigurno pa pač tudi verjetno prve dirke ponovno ne želimo iti z nekim pikom telesne mase, ampak raje saj na začetku vidimo dejansko celo kakšno kilo, morda celo 2 več, pa da vidimo pač, kako se to takrat odzove in ali je sploh potrebno delati neke večje manipulacije. Ok, najin plan je to, da ti dava gor masko, posel še sedel na kolo, boš samo mičkeno zavrtel, da vidimo, če se štima, se po konci gor usedeš, ti dava noter senzor, 2 minutki dihamo, v teh 2 minutah ti bom še enkrat cel protokol razložil, pogremo pa lepo dalje. Ok, klasika, tako kot smo ga delali nazadnje, popolnoma enak. Se pravi, začeli bomo za 10 minut ogrevanja, 120 W, res so easy, da se lepo noge počasi ogrejedo, potem pa 4 minute dolge stopnje, vsake naslednja 30 W gor. Vzorčke bo jemala na koncu vsake stopnje, tam v zadnjih 30 sekundah, tako ko se voziš,
pobrimeš, stegneš prst, obrišemo, pičimo, vzamemo vzorček in gremo dalje. Masko imamo zdaj v bistvu samo prvi del, se pravi tam nekje do prvega laktatnega praga, to bomo sproti videli do kje, da zmerimo še mehansko učinkovitost porabo substratov, potem bom jaz med kolesarjenjem masko dol vzel. Stvar, ki moraš paziti, je to, da v prvem delu, ko imaš masko, ne gremo za kadenco čez 95, se pravi do 95, ko dal masko dol, pa ko bo intenzivnost itak višja, imaš pa poljubno kadenco. Brez težav lahko vmes tudi kaj ostaneš, da se popraviš, pravi ne rabiš skozi sedeti, čim bolj udobno ti mora biti. Na koncu vsake stopnje, klasika, se bomo še ocenjevali po tej lestvici od 6 do 20, zato da malo vidimo, kako težko ti je vse skupaj. Takoj, ko štartaš, boš dobil itak 2 ventilatorja, ker te moramo hladiti, ker boš itak veliko moč proizvajal, pa se boš tudi pregreval. To je pa v bistvu načeloma v grobem to je. Ok, evo ga, ti lahko lepo kar štartaš. Ja, v bistvu danes bomo naredili laktatni profil in pa VO2 max test, se pravi 2 testa. Prvo en tak stopenjski, nekoliko daljši test, potem pa še en tak kratek pa sladki z masko, da bomo zmerili tudi še VO2 max. Ok, zakaj v bistvu pač fiziološki testi, med drugim zato, ker nam pač nekako povejo, kaj se dogaja v tvojem telesu. Funkcionalni testi nam ponavadi povejo neke naše zmožnosti na neki časovni ravni. Se pravi 20 minut, 10 minut, 15 minut, kakorkoli, ampak to nam nič ne pove v bistvu na fiziološki ravni. Se pravi, kaj se s tabo dogaja, kaj je zate neka pač visoka intenzivnost, nizka intenzivnost, ker se pač tu noter pričakuje neko rahlo drugačne adaptacije in zato v bistvu so te testi kot navadi v začetku sezone itd. Samo da mi vidimo pač kako tvoje telo zdaj funkcionira. Dobimo malo pogled, malo kako je razvitost. Potem v sezoni pa pridejo tudi funkcionalni testi, ki se delajo do sezone. Kritična moč, lahko 20-minutni test, malo odvisno od tega, kakšni so cilji oziroma katero informacijo želimo dobiti. V bistvu, ok, 10 mesecev smo kar veliko naredili, vmes smo imeli tudi kar zajetno pavzo, tako da se zdaj v bistvu nekako 3 mesece, slabe 3 mesece vračamo nazaj v trening, kjer je v bistvu povprečen volumen treninga zares bi še relativno majhen. Mislim, da smo trenutno v zadnjih 12 tednih nekje na 9 ur pa 50 minut povprečje, ker tiste prvih 4-5 tednov je bilo postopnega stopnjevanja. Glede na stanje, kjer si bil pač prej, se definitivno pač pričakuje, da bo pač cela pripravljenost na višjem nivoju. Zdaj, ali specifično kater del, mislim, da tu nekih bistvenih razlik ne bo, ker vseeno tvojo pripravljenost kot tako še vedno gradimo celostno, ne trenutno samo pač en del specifičen. To bo se pravi zdaj, ko bomo dobili te podatke, te rezultate, se bomo pol malenkost bolj specifično usmerili. Ampak jaz mislim, da v bistvu bomo nekako tako pri prvem laktatnem pragu, drugem laktatnem pragu videli napredek, tudi VO2 max bo sigurno višji, tako da celost, jaz mislim, da pač se nekako pričakuje preskok. Ok, izhodišče marca je bilo zares slabo v stanju, ki si pač bil, ampak kakšne vrednosti bojo, zato da bom jaz zadovoljen. V bistvu karkoli, kar je boljše, kot je bilo marca, je v bistvu že uspeh. Zakaj? Med drugim, še vedno smo do marca, imamo trenutno še, ne vem, dajmo reči, mesec pa pol za nek pač primerljiv čas, ko smo lani delali test, se pravi, imamo že tu nek buffer, na katerem se lahko gradi, plus stanje, v katerem si, pomeni, da lahko pač precej bolj neke agresivne pa zahtevne strategije vzamemo. Tako da zame je že to, da če bomo rahlo višje od tistega nivoja, kjer si bil, je že super izhodišče. Stanje, tvoja trenutna razvitost in pa nekako, dajmo reči, okvirno sliko, kaj lahko zgradimo v celi sezoni. Vse pa približno vemo, nekaj izkušnje že tako imamo, kaj se v recimo eni sezoni da zgraditi. Ti si sicer še vedno malo neznanka, ker si se tudi, ko si pač prvič prišel sem zelo dober, pa hitro odzval na trening, tako da bo pač tudi sicer zanimivo videti, kako bo letos, ko je pač izhodišče nekoliko drugačno. Ajde, imaš to, bravo. Super. Ajde, ne damo se, ne pustimo, da pade kadenca, ajde. Odlično. Super. Ajde, 2 minutki še stisnemo, super. Bravo, super. Še malo, ajde, zadnjih 150 metrov, ajde, grizemo, ajde, to, ajde, 50 sekund stisnemo, ajde, to, grizeš, ajde, zadnjih 100 metrov, samo držiš ta ritem do konca, ajde, to, ajde, ne pustiš, da pade kadenca, ajde, dvigneš, to, ajde, noge se vrtijo, ajde, gremo zadnjih 40 sekund, to. Ajde, super. Odlično, ajde, še malo. Ajde, 35, to, imamo to. Odlično. In gremo skupaj, ajde, in zdaj imamo, ajde, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tole zdaj bom pa mi da še en vzorček vzela.
Tole. Zdaj seš pa ti malo še nadihal, pa zdaj mi boš še pokazal, kako težko je bilo tole. Ja, počakaj, zdaj imaš še 420. Ja, za konca ne smo šli. Okay, pa čau, prvo. Ja, tako zdaj boš pa ti enih 5 minut, ko se boš lepo malo razpeljal. Boš kot zadnjič. Tako da ne sam številka, ampak sam feeling na kolesu in tako ful boljš. To je važno. 1 stopnjo več sem končal, da tudi to je nekaj imamo za graditi naprej. Januarsko v redu. To, lahko ti je bilo, dokler ni bilo težko, ali kaj? Ne, pač po moje sem mogel, po moje pri 120 bi mogel pač tle pokazati, ne? Ne, vse, če ti je bilo do tu, pač v easy je v easy, to je cool, ni nič narobe, samo tako. Ne, tam 330 recimo, sem bil ful presenečen, Ja? da je 330, pa da se tako počutim. Ja? In sem hotel pač s tem, da sem malo manj pokazal, to pokazati, ne, lahko Ja. bi 12 dal, ne. 330 ti je bilo še čisto cool, ne? Tam je bilo še 360, prvi 2 minuti še bilo kar v redu, pol pa se začel tako strmo. Ko si že enkrat toliko treniran, kot ti so, pač ne moreš pričakovati 40 vatov. Ja. Vse to, kar sem prej rekel, ne, mi smo naredili pauzo, pa lahko ti pokažem, kako izgleda graf, kako smo nazaj pač buildali volumen. Ja. Če si moraš vedeti, da si ti v bistvu 3 tedne začel, pa si pol zbolel, pa pol nazaj. Ti si me vzeli mogoče 3 tedne normalnega ali pa 1 mesec nekega normalnega tam 12-13 ur treninga, ne? To se kar pozna. Ne, na žice mi gre ta puls, ne. Na zadnje, recimo, ko sva delala 295 pa 152 povprečni puls, ne. Ja. To odlepi, 160 pa še malo čez. kva zdaj. Mislim, pač ja, saj to je pač srce, srčna mišica, pa pač ti odzivi so včasih pač precej takih kompliciranih. Ja. Mislim, se tudi čez teden spreminja, recimo. Ja. Ponedeljek je znamenito, da on ponedeljek 260, 143, ne. A veš, to wow, ne. Vse zato pa jaz vedno pravim, pač vedno je treba, ok, ena stvar je moč, druga stran je utrip, tretja stvar je pa to, ker če ti vidiš, da moč štima, pa da pač štima tudi počutje, je ok, tudi če je utrip malo višji. Ja. Če pa ti vidiš, ok, moč je, ampak utrip je ful visok, jaz se pa za nič počutim, potem pa pač začneš neke spremembe delati, ne. Mislim, da 2 leti nazaj so delali eno tako manjšo študijo, ker so gledali, kaj so neke normalne dnevne variacije, pa mislim, da smo trenutno tam na plus minus 8 utripov, pri isti obremenitvi, kar je pa v bistvu veliko, ne. Zdaj, a si presenečen nad rezultatom, pozitivno, negativno? Nad rezultatom v bistvu pač, ja, mi smo vedno pozitivno presenečeni, ko imamo improvement. Se pravi, ko vidiš nek napredek, pač smo vedno veseli. Bi rekel tako nekako v pričakovanju mogoče sprememba, kot smo pač rekli, nekje plus 15 vatov, kar je v bistvu za nekoga, ki je že relativno dobro treniran, pač ponavadi pač že kar velika sprememba, nekje med 10-20 vatov na 10 mesecev ali pa mogoče 1 leto vidiš ponavadi pri nekem takem povprečnem kolesarju, tako da to je v bistvu zelo fajn. Seveda pa pač nekako tudi, če pogledamo, kaj bi to pač pomenilo za zunaj, ker vseeno med zunaj pa noter so mičkene razlike v sami pač zmožnosti produciranja moči. Sigurno govorimo, da se zdaj gibamo nekje podobno, kot sem bil lani v peak formi. Kar pač pomeni, da imamo zdaj le, se pravi, da ima reč potem nekje tudi do poletja še kar nekaj časa. Kaj pa se recimo najbolj pozna v teh 10 mesecih neka največja razlika, recimo? A je to, ne vem, ali bi rekel, ne vem, mogoče prvi prag, drugi prag, kje je V bistvu drugi prag je precej večja razlika mogoče kot prvi prag. Kar je mogoče, ok, gre skupaj s tem, da je volumen treninga še vedno omejen, pač ponavadi na prvi prag ima zelo velik vpliv predvsem volumen, količina treninga. Plus še vedno, ker smo šli pač skozi fazo, ko je pač tvoje telo bilo v relativno slabem stanju, pač nikoli ne vemo, kako točno se pač bo odzvala, ko se pač muskulatura lepo nazaj sestavi, ti si dobi malo tudi na mišični masi, se pravi, verjetno tudi pač iz tega razloga mišična vzdržljivost tista, ki je mogoče rahlo bolj narasla, ker se tvoje telo, se pravi, nekako iz tiste relativno slabe faze do zdaj še pač postavljalo. Tako da mogoče za LT2 celo rahlo bolj presenečeni kot za prvega. Okay. Se pravi, zdaj pa ta test za naprej pomeni kaj? Zdaj bomo na podlagi tega testa gradili naprej. Tako je, pač prva stvar je pač, da se pač dobijo vse tudi pač cone treninga, se pravi intenzivnosti, se v bistvu tudi tvoj trening kot zastavljen ni velikrat pač po coni, ampak imamo pač neko območje, ki si zastavlja. Ravno zato, ker če samo rečeš, ok, pejti v to cono, si zelo hitro pač malo omejen, ker lahko si pač, ne vem, na zgornji meji cone, lahko si vmes, pač lahko s treningom, oziroma s tem, ko pač predpišemo trening, pač mogoče celo malo bolj specifično kakšno stvar ciljamo. Pa pač ja, v bistvu pač izhodišče, ko se pač lepo še vse poračuna, da vidimo malo, kako so določena razmerja, da vidimo malo na to, v katero smer so same razvitosti.
tiče, da se pol v bistvu tudi trening pač rahlo začne bolj v bistvu specifično za cilje, ki bi boš imel med sezono zastavljati. Bo pa zdaj še za celo sliko še VO2 drugi del testa. Tako, zdaj nas čaka še VO2 Max, ki je bil lani, se pravi marca, takrat, ko si v zelo stalnem stanju, eden izmed tistih pokazateljev, ki se je tudi pač pokazal kot rdeča luč, ker je bilo za zmogljivost, kjer si bil izredno nizek, se pravi pod 60 in izredno nizke absolutne vrednosti, ki so sicer pol vprašal, okay, kako sem pa vseeno lahko še tako dober približno kolesaro, pač zato, ker naše telo zna zelo dobro kompenzirati. In recimo v tem primeru neke take pač centralni parametri, se pravi VO2 Max, srčna funkcija, se zelo velikokrat v takih situacijah, ki si bil ti, izkaže, da je pač zavrta precej znižena, ampak pač telo na drugi strani skompenzira s tem, da pač so gibanje bolj učinkovita itd. Predvidevamo, da bo to zdaj pač precej drugače. 420. Ja, eno višje, kjer si končal. Tako, če prej nehal, bi bilo lažje. 10 sekund. Ajde, in lepo. 5, 4, 3, 2, 1 in grizemo. Ajde, super. Odlično. Super. Odlično. Odlično, super. Ajde, grizemo. To. Evo, super. Evo, jaz sem ti že zmanjšal, masko ti dam dol. Bravo. Smo pa iz tistih 59, zdaj okoli 70. Ko enkrat pač pogledamo vse podatke, vidimo bolj jasno sliko, kot pa v bistvu samo med testom, kjer v bistvu samo en del podatkov vidiš in lahko zelo hitro delaš napačne zaključke. In rahlo nekaj takega se tudi pač pri tebi v bistvu zgodilo. Načeloma tako, pač prva stvar, ki smo začeli, je bila itak klasika, telesna sestava po Isaac protokolu. Overall zaključek je, da pač ja, trenutno, se pravi v primerjavi z marcem lani, se pravi, ko si ti prišel k nam v tem kar slabem stanju, si v bistvu imel slabe 3 kilce več, pa nekoliko više kožne gube. Do zdaj se v bistvu to zgodilo, da si potem v bistvu, ko smo začeli urejati prehrano, treninge, je pač telesna masa pač padla, se pravi tam na enih, mislim, da 67, pa še nekaj, iz 72, tudi kožne gube so šle dol, itak počutijo se gor. Tako to nam je v bistvu tudi pač potem tista referenca, se pravi, to mislim, da smo enkrat po leti nekaj takšnega delali, potem pa, ja, v primerjavi z zdajšnjim Isaacom je načeloma tako, da pač ja, telesna sestava je čisto super, vidi se v bistvu, da si začel tudi v tem zimskem času dodajati vadbo z bremeni. Ne samo po številkah, tudi že na uč, skor, malenko zgoren del telesa je že na videz opazno drugače in se tudi v bistvu vidi. Se pravi, ti si zdaj nekje pač 2 kilci pa pol težji kot na zadnji Isaac meritvi in pa v bistvu kožne gube identične. Rahlo opazno pa je, se pravi, mičkeno višji obsegi na določenih delih. Mečna mišica, roke minimalno, kar pač pomeni, da si definitivno pač pridobil mičkeno, kar se tiče mišične mase. Telesna sestava je pa tista, ki trenutno ne predstavlja nobenega omejitvenega dejavnika in se bomo v bistvu bolj v smislu zmogljivosti za določen profil dirke pač lahko z njo še poigrati. Centralni sistem, pač nek pokazatelj maksimalne aerobne zmogljivosti, ki pa je rahlo presenetljiv. Zakaj? Se pravi, vrednost trenutno je 4 litre, se pravi 4376 ml na minuto, okoli 63. Višje, rahlo višje kot na zadnjem testu, takrat marca, takrat so bila okoli 59, pa okoli 4200 in je v bistvu to zelo pač pomemben podatek, ker bi glede na to, da pač je pripravljenost overall precej boljša, bi pričakovali, da bi bil ta parameter višji, ampak ni, kar v bistvu nakazuje, da se še vedno v bistvu dogajajo neki kompenzatorni mehanizmi, da je telo v bistvu še vedno pač prioritiziralo tudi čist na perifernem nivoju, se pravi na nivoju mišice. Razvoj verjetno novih mitohondrijev, kapilar, pač
difuzija in podobne zadeve, ki pridejo zraven, in se v bistvu ni toliko izražalo to na dvigu VO2, kljub temu, da je pač performance boljši. To je pač načeloma tudi mogoče ena taka izpostavka, pač da VO2 max ni vedno tisti, ki je najpomembnejši, ker se ti ravno zaradi tega, se pravi, metabolna učinkovitost, ekonomija, neki submaksimalni parametri igrajo zelo, zelo veliko vlogo tudi pri tem, kakšen je na koncu naš performance. In overall pač na koncu je pomemben samo performance. Ni pomemben, kakšen je parameter, ti imaš lahko VO2 max 100, pa če nimaš performanca, pač ti nič ne pomeni. Tako da ja, definitivno pač zaključek tu je, da pač VO2 max trenutno je delni omejitveni dejavnik, ampak ker se zavedamo, da potencialno prihaja še vedno iz nekih kompenzatornih mehanizmov, to pomeni, da bomo mogli biti še vedno malenkost pazljivi, ko se bo začel dodajati specifičen visoko intenziven trening, da ne bojo stvari šle predaleč. Za VO2 maxom pridemo na samo učinkovitost, metabolno, se pravi bolj v bistvu na to, koliko moči mi proizvedemo z porabljeno energije, se pravi na eni strani kisik, ki gre noter, VO2 max, ki smo videli, da moči ni toliko visoko, kot bi pričakovali, na drugi strani pa je učinkovitost tista, ki je pa pač zelo visoka. 22,6, to je kar konkretno taka nadpovprečna vrednost, vrednosti tam na 22% opažamo pa navadi pri profesionalnih kolesarjih. Delno pač na populaciji opažamo to povezavo med nižjim VO2-jem pa nekoliko višjo učinkovitostjo, pa obratno, zelo visokim VO2-jem pa nekoliko nižjo učinkovitostjo. To je pa v bistvu delno tudi čisto samo pač naravna selekcija, kjer je narava poskrbela, da tudi tisti z nekoliko nižjim VO2-jem lahko nekoliko kompenziramo, tudi jaz, kompenziramo z nekoliko višjo učinkovitostjo. Nekoliko bolj učinkovito energijo kisik pretvorimo v mehansko delo. Povprečna vrednost, recimo tako med amaterskimi kolesarji, se giba tam okoli 21,2%, ampak dajmo reči med 21 ali pa med 20,5 pa 21,5, tako da v bistvu ti si dejansko nekje 1% pa skoraj 1,5% nad tem. To pomeni, da ob enaki porabi energije proizvajaš tam nekje 15 W več, kar je pa kar veliko. Zelo podobno, kar se tiče same ekonomije, koliko moči ti oziroma koliko vatov moči sproduciraš iz enega litra kisika v neki domeni nižje intenzivnosti, kjer je to smiselno meriti, se gibamo tam nekje med 75 in 80 vati na liter kisika, kar je spet zelo, zelo, zelo visoka, se pravi tam med pač boljšimi kolesarji, ne samo pač amaterskimi, ampak tudi profesionalnimi. Delno v bistvu visoka učinkovitost in tudi visoka ekonomija lahko potrjujejo kompenzatorne mehanizme, ki se dogajajo še z VO2 maxom. To v bistvu pač redno opažamo predvsem pri športnikih, ki pridejo v nekih oblikah kroničnih utrujenosti znotraj sindroma pretreniranosti, se pač te mehanizmi zelo hitro opazijo in pač so vedno pač enaki oziroma pač zelo podobni. Del, ki mogoče celo najboljše pač predstavlja performance kot tak, je pa se pravi laktatni profil, ki smo ga naredili, prvi, drugi laktatni prak, nekje 20 W več za prvi laktatni prak, s tem, da se tudi nekoliko lažje, pa nekje 15 W za drugi laktatni prak. Glede to, da smo v bistvu lani test delali marca, pomeni, da si imel ti dejansko še nekaj mesec pa pol več časa, pomeni, da v bistvu smo mi še vedno v zaostanku s časom, tako da v bistvu do tega marca, kjer bomo mi tudi prej že vključevali nekaj specifičnega treninga, verjetno lahko pač predvidevamo, da bomo še kakšen watt višje in bo v bistvu izhodišče za sezono v bistvu nekje tam 10% višje kot lani. Ne samo to, ker je in počutje in vse boljše, pomeni, da v bistvu vse intervencije, ki se jih lotimo, so lahko pač bolj agresivne. Tudi iz tega vidika pač zelo fajn. Smo se pa v bistvu tudi naučili eno stvar, ki je po moje treba izpostaviti, je pa to, da kljub tvoji službi, kjer v bistvu nastopaš pred kamerami, pred ljudmi, so v bistvu pač testiranja zate. V bistvu si bil tako kot osnovnošolec, ki je mogel prvič imeti neko govorno predstavitev, nek govorni nastop, je živčen, tak na pol paničen in nekateri pač športniki imajo za testiranje težave in potem se pač lahko to odraža tudi na testu, predvsem je to opazno noter. Zato pa itak v bistvu s kolesarji, kot si ti, tega ranga, potem vedno spomladi teste prestavimo tudi na teren, ker med kolesarjenjem noter in kolesarjenjem zunaj prihaja v proizvajanju moči do nekoliko razlik. Zelo hitro se zgodi, da zunaj kakšnih 10-15 W več lahko proizvedemo, to je iz vidika performance zelo pomembno. To ne pomeni, da pač testi noter niso uporabni, so uporabni ravno zato, ker nam dajo pogled, ki nam ga zunaj ne da, ampak potem, ko se v bistvu prestavimo proti
specifični pripravi, si pa v bistvu želimo imeti tudi zunanje podatke. Tako da tudi najna naloga potem spomladi bo, da v bistvu en test narediva zunaj. Ker boljše se boš počutil, plus manj boš živčen, zunaj so kolesarji vedno pač precej bolj sproščeni, noter si v bistvu v takem uradnem settingu, masko imaš in zelo hitro pride do tega, da pač pride ta živčnost in malo strahu. Zunaj smo kolesarji ponovadi pač precej bolj sproščeni, kar se tiče testiranja. Tako da ja, v bistvu načeloma, tako kot sva zdaj v bistvu pač ugotovila, načeloma pač ful lepa pripravljenost, izhodišče precej više kot lani, kasneje v letu zares. To je zelo pomembno, ker pač mesec pa pol priprav še do istega časovnega začetka je lahko zelo velik. Precej boljše izhodišče, razvitost trenutno dokaj enakomerna z razliko v tem, da pač centralni sistem, se pravi V2 Max, nekoliko zaostaja. Zaostaja verjetno zaradi stanja, v katerem si bil, ampak ja, tudi to bomo pač adresali. Jaz mislim, da to potem tudi mogoče z samo kakšnimi krajšimi testi vmes pač ponovimo, samo zato, da vidimo, kako se bo spreminjal, tudi ko se bo dodalo nekoliko pač više intenzivnega treninga, malenkost bolj specifičnega treninga, samo to, da smo pač zazihali, ali se pač prestavlja v pravo smer ali se ne. Ja, jaz sem zelo optimističen, ker ta resen del se bo zdaj šele začel. Evo, zdaj ste videli, v kakšnem stanju sem bil, v kakšnem stanju sem in na čem bo treba delati še v prihodnosti. Zdaj se pa tisto pravo delo, poliranje, šele začenja. Če vas mogoče zanimajo točno določene številke, se lahko preselite na Stravo, kjer objavim vse treninge. V primeru, da bi pa radi trenirali kot jaz ali pa se podružili ob kakšni dobri turi v Istri, vas vabim, da se meni in Human Performance Centru pridružite na pripravah v Rapcu med 26. marcem in 29. marcem letos. Skupaj bomo trenirali, imeli strokovna predavanja in se družili ob kolesarskih temah. In brez skrbi, vse skupaj je prilagojeno različnim stopnjam pripravljenosti. Zato pridite v Rabac, mi se pa ta čas gledamo naprej.